Splošna bolnišnica Celje v času epidemije beleži 10-odstotni upad rednih bolnišničnih storitev. Simbio plačevanje svojih storitev ponuja na enostavnejši in okolju bolj prijazen način. Z zasaditvijo cvetlic je krožišče na Glaziji dobilo končno podobo. Pevka Dunja Vrhovnik je v okviru projekta Narazen, vendar vedno skupaj nastopila v domu ob Savini Celje. Dober dan, še zadnjič v tem delovnem tednu. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje, v naši informativni oddaji Dogodki dneva. V Splošni bolnišnici Celje so v času epidemije beležili 10-odstoten izpad opravljanja rednih bolnišničnih storitev. Po besedah direktorice Margarete Guček-Zakošek bodo zamude težko nadoknadili, čeprav se trudijo, da bi izvajanje ambulantnih storitev in operativnih posegov čim prej vrnili v obseg, ki so ga bili vajeni pred začetkom epidemije. Tako na ambulantnih obiskih prvih in ponovnih, kot tudi na operativnih posegih. Skupaj nekje je odpadlo v tem času 1000 posegov in pa okoli 30 000 pregledov. V finančnem smislu to pomeni približno 6 milijonov izpada prihodka, tako da, kot pa verjetno ste videli, Vlada Republike Slovenije v Korona 3 paketu namenja nekaj členov tudi bolnišnicam, in sicer bi nam naj pokrili 80% izpada programa glede na lanski program. Tako da to nam bo nekoliko pomagalo. Drugače pa v tem trenutku imamo na ambulantnem delu, se pravi pri obiskih, že praktično dosegamo številko 1000 pregledov oziroma obravnav na dan kot pred epidemijo, ali pa recimo enih 95%, pri čemer pa je potrebno poudariti, da same obravnave potekajo počasneje, saj je za vsakim pacientom potrebno zračenje, pa tudi ustrezni varnostni ukrepi, tako da podaljšujemo delovni čas, kar se tiče ambulant, in delamo tudi večkrat popoldan, različno pri različnih dejavnostih. Kar se tiče rentgenskih in pa magnetnih resonanc, se pravi tovrstnih storitev, smo nekje na 85% programa, ki smo ga dosegali pred epidemijo. Tukaj so zaostanki kar visoki, saj približno v tem trenutku čaka okoli 2000 ljudi, da jih ponovno vrstimo v čakalne sezname. Kar se pa tiče operativnega programa, pa je različno od dejavnosti do dejavnosti. V povprečju smo nekje na 80% tistega, kar smo delali pred epidemijo oziroma kar je bilo tudi načrtovano v letošnjem planu dela. Predvsem imamo malo težav oziroma več težav na dejavnostih, ki so posebej lahko izpostavljene, okulistika, ORL, makrofacialna kirurgija, pa tudi v tem tednu še selimo oziroma reorganiziramo delo v bolnišnici nazaj, tako da bi čim bolj učinkovito potekalo. Tako da drug teden pričakujemo zopet odpiranje dodatnih operacijskih oziroma določenih prostorov in potem postopoma do 1.6. oziroma tekom junija predvidevamo, da bo tudi operativni program nekje na ravni pred epidemijo. V javnem podjetju Simbio so v času epidemije uporabnike njihovih storitev znova pozvali k izbiri brezpapirnega plačevanja storitev. Odziv je bil zelo dober, pravijo v podjetju, saj so ponudili enostavno uporabniško izkušnjo. Z akcijo bodo nadaljevali tudi prihodnji mesec. Uporabniki Simbijevih storitev so ob računu, ki so ga prejeli v začetku meseca, dobili tudi obrazec za ureditev trajnega naloga oziroma direktne bremenitve in uvedbo e-računa, ki ga prejmejo po elektronski pošti. Skupaj smo se znašli v novih razmerah ob COVID-19 in seveda padla je ideja, da povečamo možnosti, da ljudje uporabljajo elektronsko obliko računov. Moram reči, da spodbujamo to tako imenovano zeleno poslovanje. Ljudem smo dali to priložnost, tudi jih pozvali, da se temu odločijo. Ob tem pa seveda tudi možnost trajnikov po domače ali pa SEPA nalogov, se pravi, da ljudje lahko vse v enem stiku, ki je pa brezstičen, v bistvu uredijo z podjetjem.
Postopek je precej enostaven. Uporabniki obrazec izpolnijo s svojimi podatki, ga fotografirajo in pošljajo na Simbijo kar po elektronski pošti. S tem moram reči, da smo bili izredno uspešni, smo zelo zadovoljni nad odzivom ljudi. Se številka bliža preko 1500 novo vključenih v e-obliko računa, se pravi, takrat uporabniki pridobijo na svoj elektronski naslov v elektronski obliki račun. Seveda zraven pa tudi več kot polovica teh se je odločilo tudi za trajnik oziroma SEPA nalog, kar pomeni tudi za njih nižje stroške, ker je pač na SEPA nalogih nižja provizija pri plačilu položnic, pa predvsem temu, da ne skrbijo, da je mesečno tudi znesek ravnanja z odpadki poravnan. Akcijo bodo nadaljevali, tako lahko obrazec pričakujete tudi ob novem računu poslanem po pošti. Gre predvsem za to, da enostavno gremo s časom naprej in da enostavno poskrbimo tudi za, zeleno poslovanje in svoje boljše okolje v svoji sredini. Gre za to, da enostavno porabljamo manj papirja na ta način. Tudi, dober odziv je bil tudi strani raznih društev, podjetij, samostojnih podjetnikov, ki so to obliko izredno dobro vzeli. Mi smo že pred časom to uvedli v podjetju. Več poslanih e-računov pomeni tudi prihranek pri poslovanju Simbija, posledično pa tudi ohranjanje obstoječih cen. Moram reči, da podjetje Simbijo stroškovno učinkovito posluje v vsem tem obdobju. Veste, da se, stvari, tudi stroškovno vedno dražijo iz leta v leto in vsi ti prihranki, ki jih na različne načine v podjetju se jih poslužujemo, delamo na tem, seveda vplivajo na to, da držimo ceno ravnanja z odpadki, tudi zbiranja in odvoza na teh, stroškovno najbolj učinkovitih nivojih, s katerimi se lahko tudi v Celju pohvalimo, pa ne samo v Celju, ampak v naši regiji, v slovenskem prostoru. V Simbiju še dodajajo, da je odvoz odpadkov tudi v času ukrepov proti koronavirusu tekel nemoteno. Zaenkrat pa niso izvedli redne pomladanske akcije odvoza nevarnih odpadkov iz gospodinjstev. Mestna občina Celje je pred tednom dni zaključila z izgradnjo novega krožišča na Glaziji. Izbrani izvajalec podjetje Voc je dela tam začel konec lanskega leta. Krožišče so gradili po fazah, ugodne vremenske razmere in manj prometa v času epidemije pa je omogočilo hitrejšo gradnjo. Danes so tako zaposleni v zelenem delu Simbija za saditvijo krožišč dali nov izgled. Pogodbena vrednost izgradnje je 290 000 evrov, denar pa je mestna občina Celje zagotovila v svojem proračunu. Novo krožišče bo umirilo promet na tem delu Ljubljanske ceste, hkrati pa omogočilo lažje vključevanje vozil iz smeri garažne hiše in zdravstvenega doma. Stanovalci doma ob Savinji so bili včeraj priča prvemu nastopu po koncu epidemije z virusom COVID-19. V okviru projekta Narazen, vendar vedno skupaj jih je obiskala koroška pevka Dunja Vrhovnik. Orion, saksofon, mesec, kontrapas, zemlja pleše, tjamec zveze. Takole je mlada pevka Dunja Vrhovnik začela že svoj 9. nastop v slovenskih domovih za ostarele. S svojim petjem in igranjem na kitaro je popestrila četrtkovo popoldne uporabnikom in zaposlenim v celjskem domu ob Savinji. Ja, pred približno enim mesecem me je poklicala ustanoviteljica projekta Narazen, vendar vedno skupaj Ana Petrič, ki je ustanovila ta projekt z namenom, da glasbenice in glasbeniki hodimo po domovih za starejše okrog in jim polepšamo te turobne trenutke z obilico glasbe. In ko me je poklicala, da bi prišla v dom Hmelina v Radljah ob Dravi in narediti en kratek koncert, sem se z velikim veseljem odzvala. In odziv ljudi oziroma stanovalk in stanovalcev je bil tako velik in tako božanski, da sem rekla, da grem še po drugih domovih po Sloveniji okrog. In ta dom danes v Celju je 9. dom, v katerem sem. Ja, za naš dom ob Savinji Celje to pomeni zelo veliko. Namreč naši stanovalci obožujejo glasbo, z njo so tudi zrasli, so to staro glasbo poznajo. Moram priznati, da smo danes zelo veseli tega obiska, to je naš prvi obisk. Bi pa rada poudarila tudi to, da smo na pobudo zaposlenih
že 3krat pripravili posebno pozornost, glasbeni spektakel, tudi za naše stanovalce, kjer smo se zaposleni zbrali in naredili tak polurni dogodek in privabili tako vse stanovalce na balkone in jim naredili nasmešek na obrazu. Tako kot v vseh slovenskih domovih je bil tudi v Celju odziv stanovalcev doma zelo dober. Ja, neverjetno je, ko ti pač prideš tja, že sploh ne rabiš igrati, so že veseli, ker se nekaj drugega dogaja, ne sploh v tem korona času. Potem pa, ko zaigram in zapojem, ker začnejo zraven plesati, začnejo so radostni in to da meni ogromno motivacije za naprej in sploh veliko veselje, da pač sploh lahko to delam, kar delam in me potisne naprej, da grem še drugam. Sicer pa je tudi za glasbeniki težko obdobje v času tako imenovane korona krize. Ja, v vsakem primeru, tako kot za vse ostale, manj prihodka oziroma nič in seveda meni osebno je dal veliko, ker sem začela na svojih avtorskih pesmih delati in v vsakem slabem moraš nekaj dobrega potegniti. Dunja Vrhovnik je v času korona krize ustvarila tudi korona pesem. In tudi korona pesem je nastala tako, ki sem priredila glasbo, besedilo napisala moja mama in sploh verjetno bomo tudi še kdaj zasukali. V domu ob Savinji so ponosni na dejstvo, da doslej v njihovem domu med stanovalci in zaposlenimi niso imeli okužb z virusom COVID-19. So bili pa zadnji meseci v domu zelo zahtevni. Jaz bom tako rekla, z opisom ene besede zelo težek, to je v bistvu njihov dom, kjer smo jim mi zaposleni postavili neka pravila, navodila, ki so bila tudi nam podana strani ministrstev in drugih pristojnih organov. Vendar bom povedala tako, da smo se vsi zaposleni trudili, da smo na svoj vrsten način te dneve polepšali, jim omogočili razne aktivnosti z seveda upoštevanjem vseh ukrepov. Vesela sem, da ima dom ob Savinji Celje tudi svoj lasten park, ki so ga stanovalci zelo dobro koristili. Koristili so tudi balkone, tako da so preživeli kakšno sončno popoldne tudi na balkonih. V zadnjem obdobju so skladno s sproščanjem ukrepov v domu ob Savinji nekoliko laže zadihali. Vesela sem, da se nekako življenje bo postavilo nazaj v tirnice. Nas je sicer potiho malo strah, ker ne vemo, kaj še sledi. Pred nami je tudi jesen in drugoletna pomlad. Vendar, tako kot sem že rekla, trudimo se vsi, tako stanovalci, zaposleni, tudi svojcem. Ena velika iskrena hvala za spoštovanje vseh pravil, navodil. Vesela sem, da imajo zdaj tudi obiske. Čakam pa, da se tako mi kot stanovalci in vsi zaposleni čakamo, da se to malo sprosti, da bodo spet lahko v objemu svojih domačih. Poseben protokol v domu še vedno velja, ko gre za obiske svojcev, ki potekajo po vnaprej določenem urniku. Težko je obisk časovno omejiti, seveda vsekakor odvisno tudi od stanovalčevega zdravstvenega stanja. Veseli smo, da se lahko držimo teh navodil, da imamo neke, bom rekla, urnike, ki prispevajo k temu, da omogočimo obiske vsem stanovalcem. Naši socialni delavci to poskrbita z urnikom, obvestita zaposlene. Držimo se pa navodil razdalje 2 metrov, obe vključeni osebi nosita masko, svojec stanovalec. V dnevnem centru, kjer imamo tak lepo teraso in kotiček, smo poskrbeli za primerno razdaljo. V času slabega vremena pa poskrbimo v naši kavarni za obisk. Različni likovni ustvarjalci so pod okriljem Pokrajinskega muzeja Celje na ploščadi Knežjega dvorca v Celju izvedli prvo po-korona razstavo. Ta je bila tematsko posvečena Svetovnemu dnevu čebel. Udeleženci, najmlajši pa tudi kakšen starejši, so se na ta dan ob 4:30 popoldan zbrali na ploščadi Knežjega dvorca v Celju, kjer so prijeli barvne krede in pričeli s slikanjem vnaprej določenih kvadratih v medsebojni predpisani razdalji, ustrezno s trenutnimi zdravstvenimi predpisi. Pričakala pa jih je tudi čebelica Cvetka z masko, prav tako v skladu z zdravstvenimi predpisi. Kot moderatorka jih je čebelica vzpodbujala k risanju na temo praznika čebel. Tako so pričeli nastajati pomladni motivi rož in seveda čebel, pa sonca in še kaj. In kako je čebelica, sicer strokovna sodelavka in pedagoginja v Pokrajinskem muzeju Celje, Rada Hriberšek, ki je tudi iniciatorka te akcije, ocenila odzivnost sodelujočih risarjev?
Jaz moram reči, da odkar smo odprli muzej, mi zelo pogrešamo naše obiskovalce, naše mlade obiskovalce, ki so redno hodili k nam tudi na delavnice in smo se nekako odločili, da je primeren čas, da kljub vsem ukrepom, ki smo jih spoštovali, lahko že začnemo ponovno se družiti, ne? In se mi je zdelo krasno Svetovni mednarodni dan čebel, ena taka lepa priložnost, ki je lahko obenem poučna, po drugi strani pa tudi bomo pustili sled v našem mestu, kajti pripravili smo prvo pokoronsko občasno razstavo in zdaj vabimo vse čebele in trote v našem mestu, da si pridejo to razstavo tudi pogledati. Pravijo, da bo lepo vreme tam nekje do nedelje, tako da do nedelje dobrodošli. Kot kaže, je v Celju prav Pokrajinski muzej tisti, ki je po koronski osamitvi prvi pričel z javnimi prireditvami. Spomnimo se koncerta z njihovega muzejskega balkona. Torej lahko tudi takšni restriktivni ukrepi vzburkajo domišljijo, da poišče nove, trenutni situaciji prilagojene oblike kulturnega udejstvovanja. Lahko pričakujemo še kaj podobnega? Z gotovostjo. Glede, pri nas v muzeju smo bili vedno odprti za vse nove prakse in tudi zdaj v času korone smo seveda z nekaterimi zadevami poskušali. Pred tednom nismo imeli po, ne vem, težko bi rekel, ampak verjetno v zadnjih 30 ali pa mogoče 50 letih nihče ni zaigral z muzejskega balkona stare grofije. Prvi korona koncert smo seveda pripravili. Zdaj bomo imeli seveda, glede na to, da se je pokazalo, da je zadeva bila dobra, in bomo seveda naprej nadaljevali in poletni muzejski noči bomo lahko ponovno poslušali glasbo in spremljali plesalce tam v lapidarju Pokrajinskega muzeja Celje. Tudi slikanje tukaj na ploščadi bomo po vsej verjetnosti to obdržali tradicionalno, verjetno leto ob Sorej bojo ponovno tukaj in verjetno še mogoče kakšne druge priložnosti. Kot sem rekel, mladi so bili zadovoljni, ko so slikali, tudi njihovi starši so bili zadovoljni s to idejo, tako da dobro prakso je vedno treba ohraniti. Razstava risb na asfaltu na ploščadi pred Knežjim dvorcem na Trgu celjskih knezov poleg Narodnega doma bo tam na ogled seveda do prvega dežja. Več o dogodku pa v minutah za kulturo na televiziji Celje. Po noči se bo oblačnost povečala, jutri bo zjutraj pretežno oblačno, čez dan pa večinoma sončno. Jutranje temperature bodo od 8 do 14, najvišje dnevne od 23 do 27 stopinj. V noči na nedeljo se bo od severa pooblačilo, dež bo prehodno zajel vso Slovenijo. V bližini morja bo tudi zagrmelo. Do jutra bodo padavine že ponehale, nedelja pa bo po večini sončna, le v notranjosti bo čez dan nastalo nekaj kopaste oblačnosti. Nekoliko hladneje bo, pihal bo veter severnih smeri, na Primorskem šibka burja. V ponedeljek bo večinoma sončno z občasno povečano oblačnostjo, na vzhodu pa bo še pihal severni veter. Malo bo vetrovno, ampak naj bo vseeno prijeten vikend. Lepo se imejte in vabljeni k nam spet v ponedeljek. Nasvidenje.